Ty boš prišiel už unestaný proti meni, ja s tebom čakala. Si si vse to zapisala? Predsej dobro vem, kaj bom povedala. Kako sem cele noči bede čakala, se zapijala do onemoglosti. Boš uporabila točno te besede. Povedali te bojo, kako sem veseljačila na zabavah. Po mojem ni dobro, če poveš preveč. Po mojem bi bilo dobro, če bi bila oba iskrena.